Letošnja nagrajenka je gospodična Jana Zupančič. In nenavadno zmožnost ulovitev, in tako je bilo tudi v minuli sezoni. Odigrala je tri zelo različne, zelo dobre vloge, nedvomno pa je izjemen lik ustvarila predvsem v vlogi Beatrice v predstavi Cenci angleškega dramatika Shelleyja. Igrati Beatrice je vse prej kot enostavna naloga, saj Beatrice uteleša romantično razumljeno dobro, lepo in hkrati žrtev ter vrline, ki so v svoji absolutnosti težko iz mesa in krvi in jih rada zanese v patos. A Jani Zupančič je uspelo ubiti vse pasti. Kot Beatrice je simbol zlorabljenega, zatiranega, prevaranega, upornega in hkrati ponokrvno živega, je zelo človeška, navzoča v vseh trenutkih svoje kalvarije in s tem na nenavaden način nerazcepljena in močna do konca. In si želim, da bi tudi ona to dala meni. Hvala.